Spoštovane poslušalke, cenjeni poslušalci, v večernem sporedu programa Ars vas zdaj vabimo k poslušanju 4. koncerta v komornem studiu, ki bo nocoj potekal iz glasbenega studia 22, regionalnega RTV centra Slovenija v Mariboru. Neposredni prenos koncerta lahko spremljate po radiju na programu Ars in v video prenosu koncerta na naši spletni strani. Besedo zdaj predajam v glasbeni studio 22 v Mariboru, kjer bosta vaša gostitelja, glasbena urednica Tjaša Krajnc in napovedovalec Teodor Bostič. Komorni studio. Komorni studio. Spoštovani poslušalke in poslušalci, lepo vas pozdravljamo iz glasbenega studia 22, studia z najdaljšo tradicijo v severovzhodni Sloveniji, z vrhunsko snemalno opremo in najmodernejšo digitalno tehnologijo. Nocojšnji komorni koncert boste izvedla ugledna in vse bolj uveljavljena umetnika, zakonca, ki pogosto igrata v duu klarineta in fagota. To sta fagotistka Anželika Černih in klarinetist Domen Marn. V neposrednem prenosu bosta na radijskem koncertu izvedla mojstrovine za duo klarineta in fagota, dela Ludvika van Beethovna in 20. stoletja, Francisa Poulenca, Eugena Bozaja, Franciska Mignoneja, Oskarja Lorenza Fernandesa in sodobnega skladatelja Bele Kovača. Fagotistka Anželika Černih se je začela glasbeno izobraževati v šoli za nadarjene otroke ter na Državnem glasbenem kolidžu v Rostovu na Donu pri profesorju Vasiliju Leonovu. Študij fagota je nadaljevala na Državnem glasbenem konzervatoriju v Sankt Peterburgu v razredu profesorja Kirila Sokolova ter na Visoki šoli za glasbo in uprizarjajoče umetnosti v Študgartu pri profesorju Marku Engelhartu. V igranju se je izpopolnjevala tudi pri številnih priznanih glasbenikih. Anželika je večkratna prejemnica štipendij in zmagovalka tekmovanj v Rusiji in Ukrajini. Od leta 2014 je zaposlena v simfoničnem orkestru SNG Maribor, kjer je od leta 2016 solo fagotistka. Sodelovala je v različnih simfoničnih in komornih orkestrih v Nemčiji, je redna članica pihalnega kvinteta Spektrum in pogosto sodeluje v drugih komornih zasedbah. Klarinetist Domen Marn se je začel učiti igranja na klarinetu v glasbeni šoli Krško pri profesorju Robertu Pircu, nato pa na srednji glasbeni šoli v Celju pri profesorju Juriju Hladniku. Študij klarineta je nadaljeval na Visoki šoli za glasbo v Cirihu pri profesorju Fabiju Di Casoli in Matijasu Millerju, izpopolnjeval pa se je pri drugih priznanih klarinetistih. Za svoje igranje je prejel več zlatih priznanj kot solist in član različnih komornih sestavov. Na slovenskem državnem tekmovanju Temzik, nagrado na mednarodnem tekmovanju v Vidmu v Italiji in zlata priznanja, absolutno prvo mesto in naziv laureat na mednarodnih tekmovanjih v Požarovcu in Beogradu. Od leta 2016 je klarinetist, solist v simfoničnem orkestru Slovenskega narodnega gledališča Maribor, hkrati je član pihalnega kvinteta Spektrum in sodeluje v drugih komornih zasedbah ter poučuje klarinet na glasbeni šoli Sevnica. Podoba predklasičnih in tudi klasicističnih skladb za pihala ali del s pihali je zelo barvita. Pihala niso imela tako virtuozne vloge kot na primer violina, čeprav so imela pihala tudi solistične vstope. V poznem 18. stoletju se je razvil pihalni oktet v zasedbi 2 oboji, 2 klarineta, 2 rogova in 2 fagota, ki pa je bil bolj reduciran orkester kot pa pravi komorni ansambel. A takšni pihalni ansambli so izvajali priredbe znanih in priljubljenih del v izvirniku napisanih za večje zasedbe, tudi opere v predelavi za pihala.
Značilna zvrst zapihala je bila razvedrilna glasba z oblikami, kot so divertimento, kasacija, serenada in nokturno, ki so bile v vlogi uporabne umetnosti, glasbeno-scenske glasbe in gledaliških del. Te oblike so se takrat šele začele razvijati. Pihalna glasba pa se je razvila do klasičnega pojmovanja skladateljskih stvaritev šele z Wolfgangom Amadeusom Mozartom. Medtem ko je imela glasba za pihala pri Josefu Haydnu stransko vlogo, so postala dela za pihala pomemben del opusa Ludwika van Beethovna. Nemški klasik je posebej v prvem ustvarjalnem obdobju napisal več izrazitejših tehtnih skladb za pihala. Leta 1799 je na primer nastalo njegovo izjemno in priljubljeno delo Septet v S-duru, opus 20. Že pred novembrom 1792 oktet za pihala opus 103. Leta 1796 pihalni sekstet opus 71. Trije Beethovnovi dui za klarinet in fagot brez opusa, številka 27, pa so doživeli izdajo v Parizu med letoma 1810 in 1815. Izvirni rokopisi Beethovnovih duov ne obstajajo več, zato je edini vir duov tiskana izdaja, ki je izšla šele po skladateljevi smrti in naj bi bila ponatis pariške izdaje. Dui za klarinet in fagot so v C, F in B duru. V izvirniku sta bila prvi in drugi duet napisana za C klarinet, medtem ko je izvirnik tretjega dua nastal za B klarinet. Skladatelj je v dujih razvil živahno soigro in se mojstrsko poigral z zvočnostjo obeh pihal. Tehnična in izrazna lahkotnost teh skladb je prispevala k priljubljenosti duov kot koncertnih skladb. Oznake stavkov dua za klarinet in fagot številka 2 v F-duru so allegro affettuoso, aria larghetto in rondo allegretto moderato. Igrala bosta fagotistka Angelika Černih in klarinetist Domen Marn.
V izvedbi fagotistke Anželike Černih in klarinetista Domna Marna smo poslušali duo za klarinet in fagot številka 2 v F-duru v 2 stavkih Ludvika van Beethovna. Kot drugo skladbo za duo klarineta in fagota bomo poslušali Kontraste 3 Eugena Bozaja, francoskega skladatelja, dirigenta in violinista 20. stoletja, ki je bil po očetu italijanskega rodu. Kot ustvarjalec se je sicer posvetil tudi skladanju obsežnejših glasbenih del, kot so opere, baleti, duhovna in orkestralna glasba, mednarodno pa se je uveljavil in prejel širše priznanje predvsem za obsežen, raznovrsten in zelo tehten opus komorne glasbe, v katerem prevladujejo skladbe za pihala in za trubila. Bozaj je med pihalci od nekdaj priljubljen skladatelj, saj je napisal številne skladbe za komorne zasedbe pihal, koncerte za solistične pihalne instrumente z orkestrom in komorne skladbe za pihala s klavirsko spremljavo. Bozajeve skladbe odlikujejo tekoča melodika, jasna, okusno zgrajena oblika, prefinjeno obravnavanje instrumentalne zvočnosti in občutena uporaba zvočnih barv. Eugène Bozaille je pri založbi Alphonse Leduc leta 1977 izdal ciklično skladbo Kontrast, Kontrasti 3, ki obsega 8 kratkih enominutnih stavkov različnih značajev. Sicer je ustvaril 4 ciklične skladbe Kontrasti za različne pihalne zasedbe. V prvi nastopata flauta in fagot, v drugi oboa in fagot, v tretji klarinet in fagot, v četrti pa 2 trobili, trobenta in rog. Nocoj imamo izjemno priložnost, da bomo poslušali Kontraste 3 za duo klarineta in fagota Eugèna Bozaja z 8 stavki. Moderato, adagio, andante, allegretto, allegretto mosso, larghetto sostenuto, allegretto in allegretto. Predstavila nam jih bosta fagotistka Anželika Černih in klarinetist Domen Marn.
Kontraste 3 za duo klarineta in fagota Ožena Bozaja sta izvedla fagotistka Anželika Černih in klarinetist Domen Maren. Zdaj pa poslušajmo prvi del pogovora Tjaše Krajnc z umetnikoma. Komorni studio. Gospa Černih in gospod Maren, v neposrednem prenosu vajinega radijskega koncerta vaju vabim, da v pogovoru predstavita svoje glasbeno delo in duo za klarinet in fagot. Kako vaju je profesionalna glasbena pot privedla v Maribor in kako sta prišla sem, kjer zdaj že več let igrata v Simfoničnem orkestru Slovenskega narodnega gledališča Maribor kot solista na svojih pihalih, klarinetu in fagotu. Prosim, gospa Anželika. No, moja zgodba je malo bolj, bi rekla, čudna. O Sloveniji sem veliko slišala od moje prijateljice, katera je bila moja sošolka na fagotu v Sankt Peterburški akademiji. Pa ona je že več časa živi v Rusiji, ampak je v Sloveniji. Pa veliko me povedala o lepotah slovenskih. Pa kdaj sem zasledila audicijo na fagot v Mariborskem gledališču, sem takoj prijavila. Pa potem, kdaj sem prišla že, tudi bila očarana lepotami, naravnimi lepotami, pa odprtostjo, pa prijaznostjo ljudi. Gospod Maren, kako pa ste vi videli to povezavo, to pot, profesionalno glasbeno pot, ki vas je privedla v Maribor? Ja, moja pot je nekako je povezana z domotožjem po eni strani. Pač
da sem se nekako vrnil nazaj domov, ki mi je vedno bilo lepo. Po drugi strani pa delo v gledališču v Mariboru nudi eno tako možnost, s katero sem bil vajen tudi v orkestrih v Švici, kjer sem delal praktično izpopolnjevanje, namreč igramo in opere in simfonični repertoar, zraven se pač tudi dosti lahko s komorno glasbo ukvarjamo, se lahko tako udejstvujemo, tako da pač da neko možnost, da nismo samo po domače rečeno v orkestrski luknji, ampak smo lahko tudi na odru prezenti, se pravi ta neka simbioza med temi možnostmi. Oba sta študirala v tujini, v različnih državah, imata mednarodno glasbeno pot. Gospa Černih, morda bi najprej vi odstrli nekaj podatkov iz vaše glasbene poti, katere so bile prelomnice, meniki, morda pomembne osebnosti, ki ste jih srečali, ki so najbolj vplivali na vaš glasbeni razvoj, da ste postali profesionalna fagotistka. Sem začela igrati na fagot, da sem bila stara 9 let. Pa sem izhajam iz glasbene družine, moja mama igra violino v simfoničnem orkestru v Rostovu na Donu. Pa sem imela srečo, da že take nižje glasbene šole imela zelo dobrega pa znanega profesorja, kateri je istočasno učil na akademiji. Pa je tudi bil prvi fagotist simfoničnega orkestra Vasilij Leonov. Pa še k temu še doktor muzikologije, pa napisal veliko učbenikov. Pa to sem imela srečo, pa pri njem študirala do akademije. Potem pa se nekam odločila, da bi šla v Sankt Peterburg akademijo. Zaradi mogoče Sankt Petersburg je že mesto kot zgodovina kulture. Vsaka stavba je kulturni spomenik. Pa še bližina Mariinskega teatra, to je če take konzervatorij, pa čez akademija, pa čez često že Mariinski teater. In tudi tam sem imela zelo dobrega profesorja, Kirila Sokolova. Ste imeli možnost že kot študentka igrati tudi v simfoničnem orkestru na akademiji? Sem igrala že od prvega letnika akademije naprej v Rostovskem simfoničnem orkestru. Potem pa, kdaj sem preselila v Sankt Petersburg, igrala tudi v različnih simfoničnih orkestrah, ampak samo simfoničnih, ni opernih. Potem ste pa istočasno študirali tudi v Stuttgartu. Kako je bila ta povezava med Sankt Peterburgom in Stuttgartom? Kako ste to zmogli izvesti tudi povsem za Nemčijo je bila že, to je zelo znana šola za fagot, predvsem pa to je bilo moje že sanje, že dolge leta, pa nisem nikak ni mogla to uresničiti prej. Zato je take zadnji 2 letnika akademiji nekaj kombinirala. Pa ja, bilo je ni tako enostavno, ampak je zanimivo, zelo zanimivo, da take 2 različne kulture, pa 2 različne šole. Pa zelo sem vesela, da je imela tako srečo, da to lahko naredila. Tako. Gospod Marn, vaša glasbena pot pa se je začela v Krškem, tam na glasbeni šoli, pa potem nadaljevala na srednji glasbeni šoli v Celju. Potem ste pa kar naredili preskok na visoko stopnjo v Cirih, v Švico. Ste si izbrali tega profesorja, pri katerem ste želeli študirati že prej. Kako je prišla ta pot potem za vas naprej? Ja, pri meni tudi nekako pač sem vedno hotel študirati v tujini. Zdaj čisto točno za Cirih sem se odločil šele v zadnjem letniku srednje šole. Mislim, da tam že nekje na začetku zadnjega letnika sem šel prvič na uro k profesorju v Švico, pa se mi je zelo dopadlo in sem se pol odločil, da bi tam tudi čez spremne izpite delal. Drugače pa ja, pač celotna glasbena pot, katero sem po Sloveniji imel za sabo, me je pa tudi dosti zaznamovala. Pač vedno sem imel šanse, da sem lahko se glasbeno udejstvoval v orkestrih lokalnih, tudi izven domačih krajev.
vse profesorje, ki sem jih imel do takrat, se pravi profesor Pirc v Krškem, pa profesor Hladnik v Celju, ter seveda tudi ostali, kateri so še zraven pomagali, so mi res prinesli eno širino in z njimi tudi še danes ohranjam zelo dobre stike, predvsem z profesorjem Pircem. Po eni strani skoraj kot drugi oče, pač vedno se slišimo, se pogovarjamo o klarnetističnih zadevah, tudi kateri drugih. Za Cirih sem se pa odločil pač na podlagi te ure pri profesorju, pa sem imel tekom študija v Švici sem imel šanse, da sem tam lahko na šoli, da sem se lahko pri res odličnih profesorjih spopolnjeval. Nekako bil sem tam 7 let, pa sem v bistvu imel uro pri vsakem klarnetistu, ki uči na šoli. Za S-klarnet, za bas-klarnet smo pri 3 različnih profesorjih, 2 sta se vmes celo upokojila. Tudi potem za glavni inštrument sem bil pri 2 različnih profesorjih, tako da pač sodeloval sem tudi potem lahko pri vseh orkestrih, tako da tu mi je res prinesla eno širino. Predvsem recimo, veliko so mi prinesli ure različkov za klarnet, se pravi S-klarnet, bas-klarnet, sem tam lahko res pri specialisti se izpopolnjeval, tudi recimo za bas-klarnet sem bil pri profesorju Elmarju Šmidu, on je tudi, če se zdaj ne motim, mislim, da tega 20 let, ali če ne mogoče malo več, tudi v Mariboru nastopil, takrat z gospodom Vlatkovičem. On je pa res en velik specialist bil za moderno glasbo. On je v bistvu z gospodom Holigerjem, pa tudi z našim skladateljem Globokarjem, so zelo dobri prijatelji in oni veliko te moderni muziki pač skupaj delajo, pač tudi potem nastajajo seveda skladbe z tega vidika, tako da od njega sem se lahko res kar se moderne glasbe tiče, res veliko stvari naučil, pač mi je tudi neke stvari razložil, seveda tudi potem pri vseh ostalih, tako da sem tudi dosti ljubil moderno glasbo, zdaj nimam toliko pa ne lih rečeno šans, ampak pač v zadnjem času ne izvajam tega toliko veliko, koliko bi rad, mogoče bi se malo več rače spet posvetil temu, pač vedno mi je všeč tudi ta zvrst. Ampak potem pač vsa ta skupek, ki sem jih od različnih profesorjev tam prinesel, mi je res dal eno širino lahko za igranje, pač na podlagi katere sem pol pač se probal profesionalno naprej udejstvovati. Srečala in spoznala pa ste se v Mariboru, v vajnem skupnem orkestru Slovenskega narodnega gledališča Maribor, v katerem pa igrata in izvajata različna dela, tako opernega repertoarja, glasbeno-scenska dela, pa tudi simfonična dela v simfoničnem orkestru, na simfoničnih koncertih cikla, ki ga prireja gledališče. Imata morda kakšne priljubljene skladbe, dela, operna ali simfonična, v katerih recimo vajni pihali najbolj zasijeta, kjer najbolj izstopata, kjer so nekako vajni najljubši koncerti, operne predstave? Jaz ne bom originalna, pa bom rekla, da moje najljubše, če tako hitro iz glave nekaj vzamem, bi rekla Dmitrij Šostakovič. Pa predvsem za fagot je veliko zelo lepih solo napisal, kot naprimer v 9. simfoniji. Skoraj en stavek je solo fagota, 7. simfonija, tudi zelo lep solo, pa 5. pa skoraj, če bi tako pogledali, skoraj vsakem svojem delu je napisal nekaj za fagot, pa bi rekla, zelo dobro poznal inštrument. Jaz tudi imela srečo poznati fagatista, za katerega je večinoma solo napisal, kateri je delal velike leta v simfoničnem orkestru Mravinskega, Sankt Petersburga. Pa tak je dobro poznal inštrument, pa zelo lepe, pa tak bi rekla. Pa drugi, to smo igrali zelo lepo operu Katarine Izmajlova, pa lani smo igrali simfonijo, pa tudi še predlani tudi eno simfonijo. Zato sem pa še drugi, če bi tudi tako rekla, kaj smo že igrali, to je Francis Poulenc. Tudi smo imeli zelo lepo operu Dialoge Karmeličanek.
Mogoče za fagot je ni tak, ampak je sama glasba je zelo lepa. Gospod Marn, kaj pa vas najbolj priteguje, v katerih delih ste nekako najbolj uživali kot klarinetist? Kaj vam je največ dalo, recimo v opernih delih, pa katera simfonična dela, ki ste jih morda izvajali, pa so nekako tista vaša najbolj izbrana, najljubša? Ja, zdaj tukaj pač kot klarinetista pa pač glasbenik nasplošno, pač smo vsi glasbeniki nekako tak, da če je nek zelo lep solo napisan za naš inštrument, se nam te skladbe tudi dopadejo. Za klarinet obstaja zelo veliko del, je dostikrat izpostavljen inštrument v opernih delih, Verdi, Puccini, tudi recimo bas klarinet tudi obstaja v soli. Meni recimo pri Verdiju, to sem tudi imel že srečo izvajati, Moč usode, zelo poznan solo, v bistvu ena cela stran vmes, ki jo igra klarinet. Potem recimo tudi Toska, tam je tudi zelo lep solo klarineta z tenorjem. Kar se pa tiče simfonične glasbe, pa tudi vsakič, kadar je klarinet malo bolj izpostavljen, pač kateri so kakšni taki zelo lepi soli. Tudi recimo se moram zahvaliti mojem gledališču, da sem imel že šanso, dve simfonije, eno simfonijo pa 2 klavirska koncerta Rahmaninova izvajati, kjer so tudi zelo lepi soli za klarinet. Predvsem recimo 2. simfonija, to smo izvajali letošnjo sezono, pa imeli smo v baletu, smo izvajali tale drugi klavirski koncert, ki je tudi zelo lep solo za klarinet. Čajkovski simfonije, tudi seveda, tam so tudi zelo lepi soli. Pač vsa takšna lirična dela, kjer pač klarinet je pač tak posnovni inštrument, ki je lahko zelo izpovedno, pač neko skoraj kot arijo naredi v skladbi. Tako da mi je vsakič z veseljem izvajati takšna dela. Za nocojšnji koncert ste izbrali 6 del, ki so izvirna dela za vajin duo, klarineta in fagota, od klasicizma in 20. stoletja in torej tudi eno sodobno delo. In to sodobno delo bomo slišali v tem drugem glasbenem sklopu. Morda nekaj besed z vašega vidika o Beethovnu in Bozaju in pa potem predstavitev Kovačeve skladbe oziroma 2 skladb Poklon Richardu Straussu in Emanuelu Defalji. Ja, zdaj Beethovnovi duji so nekje, za klarinet pa fagot so nekje pač prvi, pač tisto delo, na katerega pomislimo klarinetisti, fagotisti, če hočemo skupaj izvajati. Pač delo se izvaja kar dosti veliko, sicer mogoče na koncertnem odru, ne toliko, veliko se ga izvaja recimo tekom študija, na kakšnih prireditvah tam, seveda se tudi pa najde na koncertnem odru. Te due zelo veliko tudi izvajajo violinisti, čelisti. Jaz sem imel tudi šanso, pol leta nazaj smo izvajali enkrat prvi stavek prvega dua, smo izvajali z kontrabasistom, kar je bilo tudi zelo zanimivo, namesto fagota. Beethovna za Beethovnov drugi duo smo se odločila nekako na podlagi tega, ker je nekako najbolj tako za skupno igro napisan. Tudi Rondosa nam je vedno najbolj dopadel od teh stavkov, pač od vseh stavkov. Pa Beethovna smo seveda tudi uvrstila tako ali tako na spored, ker imamo letos Beethovnovo leto, 250 let njegovega rojstva obeležujemo, tako da še toliko bolj izpostavljeno. Je pa zelo zanimivo, da v bistvu je to nekako njegovo bolj zgodnje delo, pa za tiste čase predvsem klarinet še ni bil mogoče toliko zelo popularen, pa predvsem tudi skladatelji, kateri so pisali za klarinet, so pisali za klarinetiste. Recimo Mozart je imel Stadlerja, Weber je imel Bermana, potem kasneje Brahms je imel Milfelda in tako dalje. Tako da je v bistvu zelo nekako populariziral to glasbo za pihala, kar je v bistvu nam dodalo neko
neko nova dela napisana za inštrument. Bozaja pa nismo prej toliko, za te kontraste nismo jih toliko dobro poznali, smo jih šele kakšne pol leta nazaj, ko smo začeli raziskovati malo bolj to glasbo, smo naletela, pa se nam je tudi zelo dopadlo delo, ker je tako zelo raznoliko. Recimo zadnji stavek zelo spominja na že malo srednjeveško glasbo, predzadnji stavek je že skoraj ljudski, potem vmes so zelo take arije, tudi 5/4 taktovski način, pa zelo veliko različnih barv, različnih motivov, katere skupaj dal. Tako da se nama to delo zelo dopadlo, pa smo ga tudi hotela seveda enkrat ob priliki izvajati, tako da danes smo ga prvič izvedla, pa upam, da seveda ne tudi zadnjič. Morda lahko zdaj gospa, ki bo zdaj prva igrala, predstavi svoj odnos do glasbe Francisca Mignoneja, torej do njegovih valčkov za fagot solo, ki so pravzaprav tudi nekaj posebnega, zelo različna občutja, tudi v glasbenem pogledu, tudi v različnih dinamičnih razponih. Kaj vas prideguje v njegovih valčkih? To prvo, katero je treba omeniti, je fagot kot solističen inštrument, ni tak znan. Zato nimamo take široke izbire za solistično, brez klavirja, solistične dele. Pa večinoma je bolj moderne. Ali, na primer, nekaj pokrademo v flaute, tako bi rekla, Bacha partita, pa more. Tudi smo vzeli od flaute. To je v bistvu, Mignon je napisal veliko za fagot, skladb, tiste 16 valčkov, pa še sonatina, pa še za kvartet fagotov eno delo. Pa zelo sem jih izbrala zato kot nekaj v naš tot koncert je spada po ne vem, kako bi rekla, po stilju, pa mogoče bi, če Domen ima bolj moderne, pa jaz sem izbrala bolj, kaj bo pasala k drugemu našemu delu, brazilske. Pa prvi stavek Modinja, nekatere, bi rekla, je posvečen brazilskemu skladatelju Hectorju Villa-Lobosu. Pa nekaj tudi s humorjem, tako je napisal je Modinja, katere je ne napisal Villa-Lobos. Pa po naravi je tak liričen pa intimen valček, kot tudi drugi improviziran valček. Tudi je bolj živahen, ampak vseeno je intimen, ni to je introvertnega karakterja. Pa za Modinjo bi rekla, da to izhaja od brazilskih narodnih pesem. Pa na začetku je bila v binarnem taktičnem ritmu, potem pa pod vplivanjem italijanske operne arij pa valčkov je tudi vzela tiste 3/4 ritem. Zato je prvi stavek je 3/4, drugi tudi ko valčki. Pa bi rekla še zelo take, ko sem že rekla, lirične pa intimne narave. Občutena glasba, ja. Morda še nekaj besed, gospod Domen Varn, o vašem drugem skladatelju, torej o Beli Kovaču, ki je napisal poklon Richardu Straussu in Manuelu de Falla. Vi ste izbrali ta dva poklona za klarinet. Tako, ja. Gospod Kovač je napisal celo zbirko teh poklonov ali omažev različnim skladateljem. Zdaj nekako za ta dva sem se odločil, da sta tudi po neki strani mogoče najbolj izvajana, so tudi zelo poznana. So pa v bistvu pač tako, kot že samo ime pove, nek poklon skladatelja, se pravi recimo poklon Richardu Straussu je napisan v stilu Richarda Straussa, potem za de Fallo, se pravi bolj v španski smeri.
V bistvu je pa sem se odločil za te skladbe, ker so nekako pač so napisane zelo nekako klenetistično, pač, ker je seveda gospod Kovač tudi sam bil klenetist. Tudi klenetisti imamo zelo veliko repertoarja, katerega sami klenetisti pišejo, to je že od nekdaj znano, recimo iz francoskih šol, Louis Cahuzak je napisal zelo veliko del. Tako da so to nekako, pač veliko tih mi klenetisti jemljamo kot nekšne etide, pač tudi mogoče so bile v osnovi napisane kot etide, ampak so dela, katera seveda lahko najde tudi mesto na koncertnem odru, ker so zelo taka, pač zelo tako spevno napisana, tudi zelo poslušljiva za publiko. Ni zdaj to samo nekaj, kar bi človek lahko sam za sebe doma vadil, pa igral na uri, je tudi nekaj, kar lahko se predstavi publiki. Se veselimo torej obeh nastopov, solističnih nastopov, najprej gospa Anželika Černih bo izvedla, potem pa vi. Zdaj pa se zahvaljujem, pa nadaljujemo potem po tem drugem sklopu s pogovorom. Hvala lepa. Komorni studio. Poslušali smo prvi del pogovora s fagotistko Anželiko Černih in klarinetistom Domnom Marnom. Spremljate neposredni prenos koncerta v komornem studiu programa Ars. Za zvočno podobo koncerta skrbijo glasbeni producent Smiljan Grajf, mojster zvoka Darko Kukovič in asistent zvoka Gašper Zemljič, za video prenos pa Sven Grajf. V naslednjem glasbenem sklopu bosta glasbenika nastopila solistično. Najprej se bo solistično predstavila fagotistka Anželika Černih, ki se je izpopolnjevala pri vrsti priznanih glasbenikov, kot so Gustavo Núñez, Carlo Colombo, Dag Jensen, Klaus Thunemann, Matthias Ratz, Stefano Canuti, Heinz Holliger in drugi ugledni glasbeniki. Fagotistko bomo zdaj poslušali v izvajanju dveh valčkov za fagot, solo enega najopaznejših brazilskih skladateljev 20. stoletja Francisca Mignoneja, ki je bil italijanskega rodu. Poleg glasbenega ustvarjanja se je intenzivno posvečal dirigiranju, igral pa je tudi klavir in flavto. Mignonejev skladateljski opus je obsežen in vključuje številna simfonična in komorna dela za različne zasedbe, klavirske skladbe in samospeve, zborovska dela pa tudi tehne opere in balete. Velik del Mignonejevega komornega opusa je namenjen fagotu, naprimer sonata za fagot solo, druga sonata za dva fagota, Quattro Peças Brasileiras, 4 brazilske skladbe za 4 fagote, ter zbirko raznolikih 16 valčkov za fagot solo. Skladatelj je te valčke napisal leta 1980, ko se je pri skladanju vrnil k izročilu brazilske ljudske glasbe in je vključeval tudi značilne brazilske oblike, kot so čoro, modinja, toada, brazilski valček, na katerega se ne pleše, in valček čoro. Mignonej je napisal 16 valčkov za fagot solo, prva 2 valčka sta nastala oktobra 1979, ostalih 14 valčkov pa leta 1981 in kar 11 jih je skladatelj napisal v aprilu tistega leta. Fagotistka Anželika Černih bo najprej zaigrala valček v počasnem tempu Modinja, ki je Vila ni napisal. Valček je posvečen skladatelju Ettoriju Villa-Lobosu, hkrati pa odkriva Mignonejev smisel za humor. Modinja je namreč lirična, sentimentalna pesem, ki izvira iz portugalske besede moda. Ta pa je od konca 18. stoletja pomenila pesem ali arijo v 4/4 ali 2/4 taktni meri. Modinja je pomanjševalnica za modo, pesem, ki je nežnejša občutena pesmica. Po zgledu italijanskih opernih arij in valčkov so modinje postale del popularne brazilske kulture, igrati pa so jih začeli v 3/4 taktu valčka. Ta glasbeni slog ni značilen za brazilske plesne dvorane, ampak za igranje po ulicah v mesečini, vedno spremljavo kitare. Drugi valček za fagot solo bo improvizirani valček Francisca Mignoneja, ki ustvari vtis improvizacije v polju intime in ponotranjenosti. Fagotistka Anželika Černih bo zaigrala ta valček v tišjem, dinamičnem razponu z občutenimi tonskimi gradacijami.
Poslušali smo dva izmed 16 valčkov brazilskega skladatelja Francisca Minjoneja, Modinja, ki je Vilani napisal, in improvizirani valček. Zaigrala jo je fagotistka Anželika Črnih. Kot solist bo zdaj nastopil klarinetist Domen Marn, ki se je izpopolnjeval pri priznanih klarinetistih, kot so Mate Bekavac, Slavko Kovačič, Paolo Beltramini, Filip Cooper, Robert Spring, Charles Najdih, Robert Pikap, Karl Dohnal, Elmar Schmidt, Heinrich Metzner ter pri drugih glasbenih profesorjih. Domen Marn je igral v simfoničnem orkestru iz Lucerna ter v orkestru operne hiše iz Ciriha. Poleg rednega dela v simfoničnem orkestru SNG Maribor sodeluje z nekaterimi drugimi orkestri v Švici in Nemčiji ter simfoničnim orkestrom RTV Slovenija. Klarinetist Domen Marn se bo zdaj posvetil izvedbi dveh skladb sodobnega madžarskega skladatelja in klarinetista Bele Kovača, ki je bil dolgoletni profesor klarineta na Graški univerzi za glasbo in na Glasbeni akademiji Franca Lista v Budimpešti. Tudi sam je diplomiral na tej sloviti madžarski glasbeni akademiji. Bela Kovač je bil dolgoletni prvi klarinetist v simfoničnem orkestru madžarske opere in kar 25 let, do leta 1981, tudi v filharmoničnem orkestru Budimpešte. Bela Kovač, rojen leta 1937, je edini še živeči skladatelj v nocojšnjem koncertnem večeru. Poleg igranja in poučevanja je tudi skladal, predvsem za klarinet. Napisal je koncertne etide za klarinet solo z naslovom Omaž, pokloni. Ob teh pa tudi študije in tonske vaje, ki jih lahko študenti uporabljajo kot dodatno gradivo za tehnične vaje. Pokloni Bele Kovača pa vsebujejo značilnosti glasbenih govoric različnih skladateljev, ki so jim posvečene. Od Johana Sebastiana Bacha, Paganinija in Webra do Debussija, Defalje, Straussa, Bartoka, Kodaja in Hačaturjana. Kovačevi pokloni ponujajo klarinetistom najrazličnejše izvajalske izzive in izrazne možnosti, zato jih pogosto izvajajo tudi na koncertih. Klarinetist Domen Marn je za nocojšnji koncert izbral dva Kovačeva poklona za klarinet solo. Najprej bo na B klarinetu zaigral poklon Richardu Straussu, nato pa bo dinamični poklon Manuela Defalju zvenel v drugačni zvočni barvi A klarineta.
Klarinetist Domen Marn je zaigral 2 poklona za klarinet solo sodobnega madžarskega skladatelja Bele Kovača. Poklon Richardu Straussu na B klarinetu, nato pa poklon Manuelu de Fallju z A klarinetom. Zdaj pa poslušajmo drugi del pogovora Tjaše Krajnc z umetnikoma. Komorni studio. Spoštovana umetnika, v prvem delu pogovora sta že veliko povedala o svojem glasbenem delu. Morda bi se zdaj osredotočili tudi še na vaše komorno delo v kvintetu, v pihalnem kvintetu Spektrum, v katerem delujeta oba, igrata gospod Marn. Morda kdaj je ta kvintet nastal, kaj je nekako v ospredju vašega repertoarja in morda gospa, kateri so tisti kvinteti, ki jih najraje izvajate in kateri skladatelji so tisti, ki so morda najbolj priljubljeni v vašem repertoarju? Ja, zdaj, mislim, oba igramo tudi seveda v več različnih zasedbah, recimo jaz igram tudi v chat kvartetu, v kontrakvartetu igramo tudi klecmer. Drugače pa ja, za Spektrum kvinteto smo pa mi dva skupaj z še 3 glasbeniki. En je bil tudi naš nekdanji član v Mariborskem gledališču, zdaj je v Ljubljani, pa tudi oboist, ki igra v orkestru Slovenske policije, pa še flatistka iz Ljubljane, doktorica muzikologije. Smo se pač odločili, da bi skupaj pač vadili, nastopali, pač to našo ljubezen do glasbe, do komorne glasbe, predvsem smo hoteli malo bolj poglobiti, pa pač tudi nekako nam je po domače rečeno manjkalo
to igranje v pihalnem kvintetu. To je vedno ena dobra stvar igrati v pihalnem kvintetu, ker tudi sami v orkestru smo nekako kot kvintet izpostavljeni, pač prva linija pihalcev, potem seveda jo oplemenitijo še druge štime ter tako naprej. Tako da mi imamo vedno nekako skupaj funkcionirati in to je ena stvar, katero lahko za skupnim vadanjem malo poglobiš. Z tem kvintetom, Spektrum kvintetom smo začeli eno dobro leto pa pol nazaj delovati. Smo se dobili na prvih vajah, smo potem imeli že kar kmalu predlanski december smo imeli prvi koncert v Ljubljani. Od takrat naprej smo pa še na par koncertov izvedli, igrali smo tudi pri našem obojistu na njegovi diplomi, igrali smo tudi za naše politike na Brdu, tako da smo se že malo tako rekoč izpostavili. Vadimo pa predvsem trenutno še bolj dela, že napisana dela, poznana dela, da se seveda sami, da se malo še bolje spoznamo, da se navadimo na drugega, ampak že tudi počasa, tako rekoč z eno nogo že malo stopamo v moderne vode, smo dobili, mislim, da je zdaj že eno leto nazaj, smo dobili eno delo napisano za nas, italijanskega skladatelja Carlo Corazze, katero bomo pa na našem naslednjem koncertu izvedli. Gospa Černih, tudi vas najbolj zanima sodobna glasba pri igranju v kvintetu ali 20. stoletje. Katera so tista temeljna dela, ki so vam najustrežnejša? Jaz bi rekla, da 20. stoletja, predvsem francoskih skladateljev, pa iz sodobnih. Jaz sem imela srečo igrati s kvintetom v Sankt Petersburgu delo sodobnega skladatelja Andreja Rubcova, torej imenuje Svi Muc. Je zelo zanimivo, bi rekla, da malo, če bi tako, ni tako res sodobna pa moderna, bolj v stilu 20. stoletja, pa zelo lepa glasba. Pa na drugi strani še moja tudi želja, da bi izvedli kvintet Guia Cancellia, kateri bi tudi rekla sodobni kompozitor. Nažalost je umrl oktobra 2019. Pa iz 20. stoletja bi predvsem rekla Hindemith, to je za fagot, je bolj take kleine kamermusik, Samuel Barber, kvintet, Ligeti, 6 bagateli, bolj take bi rekla 20. stoletja glasba. V duhu s soprogom, gospod Marn, soprogo Anželiko Černih, pa boste v tretjem delu koncerta predstavili še dve pomembni deli za ta duo, klarineta in fagota, in sicer brazilskega skladatelja Fernandesa in francoskega skladatelja Poulenca. Morda nekaj besed o njunih delih na kratko. Prvo bomo predstavila 3 serenadne invencije skladatelja Fernandesa. Tudi seveda spet tipično trostavčno delo, je pa zelo, zelo obarvano brazilsko, tako kot že tudi Mignone, tudi Fernandes, bil skladatelj, kateri je zelo veliko dal na svoje glasbene korenine, se je v tem delu se je zelo posvetil domačim priznanjem, recimo posvetil je prvi stavek skladatelju Vili Lobusu, tudi tako kot Mignone. Potem druge 2 stavke pa posvetil 2 muzikologom, tudi folkloristom, tako da v bistvu celotna zadeva je zelo, zelo brazilsko, južnoameriško obarvana v samem stilu. Je pa nekako zelo zanimivo, recimo iz klarnetističnega vidika se mi je zdelo zanimivo, zakaj so ta dela, recimo Fernandes, tudi Villa Lobos je napisal en zelo lep trio za klarnet, fagot, klavir, tudi še veliko drugih del, da so vedno ta dela teh južnoameriških skladateljev napisana za C-klarnet. To se mi zelo zanimivo zdelo, pa sem malo se pozanimal pri kolegih, ki jih imam iz tistega konca sveta, pa mi nekako niso znali dati točnega odgovora, zakaj bi to bilo, pač trenutno nekako imam informacije, da je to samo slučaj. Seveda pa pač ta dela potem
izvajamo v večini z B-klarinetom, kot tudi danes. Zdaj ni za to nekšne velike razlike v samem izvajanju. Potem pa drugo delo, ko ga bomo pa izvedla zdaj v ta zadnji delu koncerta, je pa seveda tisto drugo delo, katerega se človek spomni, če pomisli na duo klarinet fagot, se pravi Polenkova sonata. To je bilo tudi eno tako delo, jaz sicer preden smo midva z Anželiko igrala, tega dela še nisem imel možnosti izvajati, sem ga že zelo velikokrat slišal, se mi je zelo dopadlo, pa vedno me je spominjalo na sonato za 2 klarineta, ki je tudi eno tako delo Polenka, katero se tudi zelo rado izvaja. Tisto je napisano za A pa B klarinet, tudi to je zelo zanimivo. Tudi to se družinsko izvaja, recimo pri nami imamo zelo poznan posnetek gospodu Zupanu, že pokojnega, pa Andreja, ki uči na Ljubljani akademiji. Polenk pa sam je tudi napisal zelo veliko komorne glasbe, tudi, pa ne samo komorne glasbe, pač na splošno glasbe za pihala, tako da izgleda, da je zelo poznal pihalne inštrumente, se mi rad posvetil, pa nekako zelo izrazito pride njegova glasba pri naših inštrumentih. Tako da tudi seveda spet sonata, Polenkova, spet trostavčna tipična oblika, je pa tudi zelo kontrastna od prvega do zadnjega, v bistvu od prve do zadnje note se skozi nekaj dogaja, po domače rečeno. Tako da tudi malo spominja na Bozaja. Gospa Černih je obravnaval fagot enakoredno s klarinetom. Ima fagot dovolj možnosti, da izrazi svojo virtuoznost, svojo ekspresivnost tudi v tej sonati Polenka. Ja, sicer bi rekla, večinoma je akompaniment, ampak je tudi dost melodij, pa akompaniment zelo lepo sicer napisan za francoski fagot, pa bi rekla, da paše fagot, tisti part. Akompaniment v nizkem registru pa daje malo karakterja tisti sonati. Pa drugi stavek je, bi rekla, je akompaniment, samo akompaniment pa harmonija. Skratka, veselimo se obeh skladb v tretjem delu koncerta. Gospa Černih in gospod Marn, iskrena hvala za pogovor. Želim vam vse najbolje v prihodnje na vseh vajinih poteh in v glasbenih dejavnostih. In zdaj se z veseljem pričakujemo nadaljevanje vajinega radijskega koncerta. Hvala lepa. Hvala tudi vam. Komorni studio. Poslušali smo pogovor Tjaše Krajnc s fagotistko Anželiko Černih in klarinetistom Domnom Marnom. Glasbenika se bosta v tretjem delu koncerta najprej posvetila glasbi brazilskega skladatelja španskih korenin Oskarja Lorenza Fernandesa iz Ria de Janeira, ki je ustvarjal v prvi polovici 20. stoletja. Študiral je na Narodnem glasbenem inštitutu, leta 1936 pa je v Riu ustanovil Brazilski glasbeni konzervatorij, ki ga je vodil do smrti leta 1948. Od leta 1939 je bil na Narodnem konzervatoriju Canto Orfeonico tudi profesor zborovskega petja. Oscar Lorenzo Fernandez je napisal prvo uspešno brazilsko opero Malazarte v 3 dejanjih in na teme iz te opere še orkestrsko suito v 3 stavkih, tudi z elementi afro-brazilskega ljudskega plesa. V njegovem opusu so tudi balet, simfonične pesnitve, 2 simfoniji in orkestrski suiti, koncerta za klavir in violino, zborovska glasba in številne komorne skladbe, med katerimi so samospevi, skladbe za različne instrumentalne zasedbe in okrog 80 skladb za klavir. Fernandez je bil prvi brazilski skladatelj, ki je napisal komorno glasbo in delo za pihalni kvintet, pa tudi 3 invenções sereisteiras, 3 serenadne invencije za klarinet in fagot, ki so obarvane z izrazito brazilskimi zvočnimi značilnostmi.
Fernandez je 3 serenadne invencije posvetil 3 pomembnim glasbenim osebnostim brazilske glasbe. To so skladatelj Heitor Villa-Lobos in folklorista ter muzikologa Luis Heitor in Renato Almeida. Igrala bosta fagotistka Angelika Černih in klarinetist Domen Marn.
Poslušali smo 3 serenadne invencije brazilskega skladatelja Oskarja Lourença Fernandesa, ki sta nam jih predstavila fagotistka Angelika Černih in klarinetist Domen Marn. Zadnje delo nocojšnjega koncertnega večera, ki ga spremljate v neposrednem prenosu iz radijskega studia 22 regionalnega RTV centra Maribor, bo delo skladatelja in pianista Francisa Poulenca, enega največjih francoskih skladateljev 20. stoletja. Francis Poulenc je bil mojster melodije, ki je posvetil večino ustvarjalne energije skladanju vokalne glasbe, samospeval in zborovskih del, duhovne pa tudi operne glasbe. Spomnimo se, marca 2015 je bila na odru gledališke dvorane Slovenskega narodnega gledališča Maribor premiera Poulencove znamenite opere, glasbene tragedije, pogovori karmeličank o žalostni usodi karmeličank v času francoske buržoazne revolucije. Operne predstave so zelo uspešno izvedli solisti, zbor in orkester Mariborske opere. Skladatelj Poulenc je ustvaril tudi številna orkestrska in komorna dela ter skladbe za klavir, sonate za različne instrumente ob klavirski spremljavi ter za pihalne instrumente, kot je sonata za klarinet in fagot Francisa Poulenca, ki je eden najbolj priljubljenih duetov za pihala. Sonata za klarinet in fagot iz leta 1922 je tretja komorna skladba Francisa Poulenca, ki jo je napisal po prav tako priljubljeni sonati za 2 klarineta in sonati za klavir 4-ročno, ter v istem obdobju kot sonato za rog, trobento in pozavno. Sonato za klarinet in fagot so premierno izvedli v pariškem gledališču Champs-Élysées januarja 1923 na koncertu z deli Poulenca in Satija. Klarinetist je bil eden najbolj izstopajočih klarinetistov Louis Caïsac, ki je razvil uspešno koncertno pot, bil pa je tudi skladatelj in pedagog. Poulenc je zasnoval to sonato v jasni 3-stavčni obliki sonate z 2 zunanjima stavkoma v hitrejših tempih in srednjim počasnejšim stavkom. Oznake stavkov Poulencove sonate za klarinet in fagot so allegro, romance, romanca in sklepni stavek final. Izvedla jo bosta klarinetist Domen Marn in fagotistka Angelika Černih.
Thank you.
Kot zadnjo skladbo nocojšnjega radijskega koncerta smo poslušali sonato za klarinet in fagot Francisa Poulenca. Izvedla sta jo fagotistka Anželika Černih in klarinetist Domen Marn. Tako je s francosko glasbo za klarinet in fagot izvenel koncert izvirnih mojstrovin za ta duo, ki sta nam jih v izbrani, muzikalno predani in ubrani soigri predstavila oba umetnika, sicer tudi solista Simfoničnega orkestra Slovenskega narodnega gledališča Maribor. Koncert v komornem studiu programa Ars smo neposredno prenašali iz glasbenega studia 22 regionalnega centra Radiotelevizije Slovenija v Mariboru. Poslušalcem programa Ars Radia Slovenija so se pridružili tudi poslušalci Radia Maribor in številni obiskovalci Arsove Facebook strani, ki so spremljali video prenos koncerta. Spoštovani poslušalke in poslušalci, gledalke in gledalci, zahvaljujemo se vam za pozornost in vas vabimo, da se nam čez 14 dni znova pridružite o poslušanju koncerta v komornem studiu programa Ars iz studija 6, iz studija 13 Radia Slovenija. Za nocoj se z radijsko snemalno ekipo poslavljava napovedovalec Teodor Bostič in glasbena urednica Tjaša Krajnc. Ostanite z dobro glasbo še naprej, lahko noč. Komorni studio. Spoštovane poslušalke in cenjeni poslušalci, neposredni prenos koncerta iz glasbenega studia 22 regionalnega centra RTV Maribor ste spremljali v zasedbi glasbeni producent Smiljan Grajf, mojster zvoka Darko Kukovič, asistent zvoka Gašper Zemljič, za video streaming je poskrbel Sven Grajf. V zadnjem delu komornega studija poslušajmo šestavek iz pihalnega kvinteta za pihala opus 43 danskega skladatelja Karla Nilsna, ki je razvil skladateljsko govorico z značilnostmi pozne romantike, neoklasicizma in zmernega modernizma. Kot skladatelj je bil mojster ustvarjanja liričnih glasbenih občutij. Leta 1920